Zdravím si skupej z Nihovej Bad in z Altaja z Besede, moram reči, sodelujemo zdaj že tudi, verjetno že kakšno leto. Predvsem jaz sem lastnik trener portala, to je nogometni portal za nogometne igralce, trenerje, starše in pa klube. Mi smo začeli sodelovati skupaj za Concept for Soccer iz Anglije. Gre se za en koncept, kjer poskušamo trenerje v Sloveniji izobražovati na višji nivo. Obenem pa izvajamo Soccer Trials. Gre se za to, da iščemo slovenske mlade nogometaše, ki so lahko potencial tudi v nekih višjih profesionalnih ligah. Te stvari počnemo na ta način, da jih pač samo skautiramo. Glede na to, da imajo Concept for Soccer izredne povezave v Angliji s profesionalnimi akademijami, jih poskušamo tja usmeriti, nismo pa agenti in te stvari počnemo brez kakšnih odškodnin ali plačil, se pravi, želimo le usmerjati mlade nogometaše in pomagati na višji nivo. Z Neno Weber pa sodelujemo pač na tem področju, preventivnem področju, fizioterapije, mentalnih treningih, energetskih treningih. Moja osebna izkušnja je zelo enostavna, mislim, da smo kar nekaj športnikov poslali sem na terapijo, naredili in vsi odzivi so tako pozitivni, da sem jaz vesel, da lahko sploh z njim sodelujem in da lahko fante preusmerim sem in da so deležni res kakovostne ponudbe, kakovostnega dela, da to ni nek, kako bom rekel, plačaj pa kar bo pa bo, ampak je resnično neka zadeva na dolgi rok. Tako da me res veseli, da lahko z njo sodelujem in da bom lahko bomo lahko z njo sodelovali na danih 50 let, če bole vse skupaj šlo, tako se zagre. Hvala za povabilo, vesel sem in včasno.